delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Sem Vesna Levstek, direktorica podjetja Nepremičnine Plus. V svoji 25-letni karieri in delovanju na nepremičninskem trgu sem se trudila ozaveščati tako potrošnike, kot kolege nepremičninske posrednike. Sem aktivna članica pri Gospodarski zbornici Slovenije, kjer stremimo k vedno višji kvaliteti dela nepremičninskih agencij. Verjamem, da je vloga posrednika zelo pomembna. Nakup novega doma ali prodaje nepremičnine so lahko vesele ali manj vesele življenjske situacije. Vse to so zgodbe, s katerimi se srečujem zadnjega četrt stoletja. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami, dragi gledalci Ljubljana TV. Se gledamo. Dragi gledalci, drage gledalke, dobrodošli v oddaji o nepremičninah. Danes z vami Vesna Levstek in z menoj gost Tomas Krelj. Prihaja iz nepremičninske družbe iz Kranja in skupaj bova skušala odgovoriti na pomembno vprašanje, na enega od pomembnih vprašanj v zvezi z prodajo ali drugačnim razpolaganjem z vašo nepremičnino. In sicer, ko se odločite za prodajo in se odločite, da za to potrebujete pomoč posrednika, se postavi vprašanje, en posrednik, več posrednikov, kakšen posrednik, kaj mora izpolnjevati. Argument za več posrednikov je pri naših strankah, pri potrošnikih, večkrat več posrednikov pomeni več konkurence med njimi, bolj se bodo potrudili zame, lažje bomo speljali posel. Tomas, kakšno je tvoje mnenje, sva na ti, ker sva kolega že dolgo časa, kakšno je tvoje mnenje o tem, da stranka zbere več posrednikov, oziroma kater način sodelovanja s posrednikom zagovarjaš? Pozdravljeni tudi z moje strani. Ja, glejte, jaz v končni fazi zagovarjam enega posrednika. Seveda, izbira tega posrednika mora biti premišljena. Kajti, če en posrednik dela na eni nepremičnini, se te nepremičnini lahko maksimalno posveti, ves čas vlaga v to not, ker ve, da na konc bo za to delo nagrajen. Vkolikor je pa v igri več posrednikov, potem pa ni več važna kvaliteta, ampak hitrost. Bom jaz tako rekel, ne, zdaj je odvisno tudi, ko se odločimo za prodajo, kaj želimo, ali želimo hitro prodati, ali želimo dobro prodati. Vkolikor želimo hitro prodati, pa cena ni tako pomembna, potem mogoče bi rekel, izbereš čim več posrednikov, da je nepremičnina čim bolj vidna in v končni fazi je tudi hitro prodana. Vkolikor pa mi želimo prodati za dobro ceno, in pa, ali pa je dobiti na trgu najboljšo ceno, potem se jaz odločil za enega posrednika. Ker potem ni več enega tekmovanja med posredniki, kdo bo hitrejš prodal, ampak dejansko je se lahko ta posrednik kvalitetno lot posla, preuči celo nepremičnino, se poglobi v vse stvari, kako je najboljše oglaševati in potem tudi komunikacija s potencialnimi kupci poteka drugače. Ja, kaj pa argument, posredniki bodo tekmovali med sabo, dobil bom najboljše, oglaševali bodo na različnih portalih, dosega bodo različne potencialne kupce. Če imam 10 posrednikov, pomeni vsak posrednik 30 strank, 300 strank za mojo hišo. Če imam enega, se to omeji samo na 30 strank. Kaj meniš o tem? Glejte, če se izbere, na začetku sem rekel, da je treba izbrati dobrega posrednika oziroma agencijo dobro. To pomeni, da ta agencija sodeluje tudi z vsemi ostalimi agencijami.
bistvo nepremičnine je, vse to iz, v tujini je to normalna praksa, da ima ena nepremičnina, enega skrbnika nepremičnine. To se pravi, samo enega tist, ki upravlja s to nepremičnino. Kaj se dogaja? Ne? Pravimo več posrednikov, več potencialnih kandidatov. To je res. Ne? Samo cilj tega posrednika je čim hitreje prodati. Zaradi tega, ker če ne bo prodal danes, oziroma zdaj, v tem trenutku, se lahko naredi, da jutri bo prodal nekdo drug. Tudi te stranke, ki hodijo od enega do drugega, lahko danes gledajo pri enemu posredniku, jutri pri drugemu posredniku. Dobre agencije pa tako ali tako oglašujejo na glavnini vseh portalih, stranke pa praktično tudi so zelo vešče te nepremičnine najdete. Se pravi, danes, ko je v bistvu oglaševanje pravzaprav vse preko spleta, večinoma preko spleta, so to več ali manj tako ali tako ene in iste spletne strani. Ne pomeni 30 posrednikov, 30 oglasov na največjem, in praktično skoraj edinem monopolnem oglaševalskem portalu. Kako pa potrošnik gleda na, na tako nepremičnino, ki je kar zaporedoma 10-krat objavljena pri različnih nepremičninskih družbah, po možnosti z različnimi cenami, z različno kvadraturo ali pa še kakšnim drugim podatkom? No, to je pa naslednji problem, da resnost prodaje ene nepremičnine je dosti samo en oglas. Avtomatsko mišljenje kupca, ko vidite eno nepremičnino 5-krat zaporedoma, še to, da je, kot si rekla, enostavno cene različne, kvadrature različne, a ne? Dobi občutek, ta nepremičnina se ne proda. Nepremičnina se bo najbolj prodala samo z enim oglasom. Kolikor vid kupec več oglasov, že dobi apetite, aha, oni morajo pa hitro prodati, tukaj bo pa mogoče sedaj okay, s ceno praktično znižila to ceno. A ne? Se ti zdi, da se dogaja, mogoče čisto izkušen, da kupec pokliče enega posrednika, se pogovori naprimer o tej hiši, pa reče, ah, jaz pa več kot 200 tisoč recimo za to hišo ne bi dal pri nastavljeni ceni 280 recimo. In potem pokliče in tole posrednik recimo zabeleži, reče, dobro, ne, to je vaše mnenje, hvala, bom prenesel do prodajalca. Pokliče naslednjega, pokliče mošta tretjega, sestrična četrtega in prodajalec, lastnik te nepremičnine dobiva kar naenkrat iz šestih agencij informacije, da različni ljudje na trgu ne bi želeli ponuditi več kot 240, 250 ali pa 200 tisoč. In nekako umetno, manipulativno kupec, ki še ni kupec, ki je samo klicatelj vseh teh agencij, daje informacijo prodajalcu, da trg ne prenese več kot ne vem, 200, 220 tisoč evrov in začne prodajalc razmišljati, o mogoče pa res, mogoče pa res in niti ne ve, da gre v resnici za enega in istega manipulativnega kupca. To se dogaja. Te špekulacije se dogajajo spoh ne, da išče svoje sestrične in bratrance. Mm-hmm. On sam kliče od agencije do agencije in testira, pa katera agencija mu bo namigljena najnižjo ceno. In ko dobi ta podatek o najnižji ceni, gre na drugo agencijo pa prav pogledajte, to, ki jaz ne bi dal, bi dal še tisoč manj, primer. A ne? To se dogaja. In potem sam prodajalec se nekako počuti zgubljenega. Ja. Bom rekel, ni več, ne more se dobiti najboljša cena, ampak najnižja. In kaj je potem, ta stvar potem teh posrednikov? Ne, da mu da najboljšo ceno, ampak poskuša prodajalca prepričati, ja. To je realna cena, hitro prodajmo, ker potem bo še nižja. Ne? In prodajalec potem je pa samo kvaliteta oziroma tega posrednika, kako prodajalca prepričati na najnižjo ceno. Ne na najboljšo. Torej posrednik, katerega naročnik je pravzaprav prodajalec, tako. Ki se je prvi nanga obrnil, se kar naenkrat prelevi v, skoraj bi rekla, njegovega nasprotnika, mu zbija ceno in to prodajalci nekako občutijo, ampak v bistvu je pa glavna in prva napaka narejena tam, ko se ni odločil za nekoga, ki mu zaupa, s katerim lahko vsak dan, enkrat na teden, predebatira, kaj se na trgu dogaja, ker en posrednik pravzaprav drži reakcije trga in jih skozi eno sito prenaša do prodajalca. Se pravi, nekako pod kontrolo, oba skupaj lahko sodelujete in imate stvari pod kontrolo. Ti lastniki nepremičnina, neki potencialni prodajalci se morajo nekaj zavedati, da dobri posredniki poznajo cene na trgu. Mm-hmm. Točno vejo, tudi imajo dostop do določenih evidenc, kjer se vidijo realizirane cene. In dejansko, oni znajo postaviti pravilno ceno.
V kolikor pa, da bi ta cena odstopala, malo se pa to lahko s korekcijami popravil v 14 dneh. Mm. Glede spoh na današnje stanje na trgu, ko je povpraševanje po nepremičninah veliko. Kako nastaviti ceno na trg, oziroma ko postaviš nepremičnino na trg, bova govorila v eni od najinih naslednjih oddaj. Morda pa danes, torej nekako sva zdaj zlučila, da en posrednik, zaupanja vreden posrednik, nekdo, s katerim prodajalec, naročnik, vzpostavljen zaupanja, zaupljiv odnos, ne bom rekla prijateljski, partnerski odnos, kako zbrati tega posrednika, pa mogoče naslednje vprašanje, torej kako naj se lastnik nepremičnine, ki se zaveda, potrebuje strokovno pomoč, oziroma ki ve, da mu bo strokovnjak lahko pomagal, da bo bolj višjo ceno iztržil, hitreje prodal, lažje prodal, z manj stresa prodal ali kupu najel oddal. Kako pa naj se zdaj loti izbere tega svojega zaupnika? Zdaj tako bomo rekli, prvo, posrednik je namenjen tudi kupcu, to moramo vedeti, a ne? In tudi kupec mora dobiti zaupanje od tega posrednika. Se pravi, ker ve, da bo ta nepremičnina, ki se prodaja, tudi kvalitetno prodana, brez kakšnega stresa in brez kakšnih napak. Zdaj, kako najdeti dobrega posrednika? Prvo, kar je, vemo, da naša zakonodaja že tako ali tako govori, da mora imeti posrednik licenco. Ne? Se pravi, prepričati se mora prvo, ali ta posrednik, ki dela za njega, ima narejeno licenco za posredovanje. Tomas, bova tukaj naredila piko in takoj po oglasih nadaljuje z vsemi ostalimi pogoji, ki so morda licence prva kljukca, še pomembnejši, oziroma tisti, ki res vzpostavljajo odnos. Hvala lepa za zdaj. Hvala. I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. Gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor anymore, anymore. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Lepo pozdravljeni v popoldanskih novicah. Na upravni enoti Ljubljana bodo olajšali dostop do storitev tudi z novim klicnim centrom.
Ta naj bi začel delovati v drugi polovici decembra, z izbranim izvajalcem so trenutno pogodbo sklenili za testno obdobje 6 mesecev. Stranke si bodo s pomočjo klicnega centra lahko prosti termin zagotovile na obeh lokacijah, tako v prostorih na Tobačni ulici, kot v novih prostorih na Linhartovi cesti, kamor so del svojih storitev preselili julija. V prostorih na Tobačni lahko stranke tako uredijo vse obveznosti, vezane na upravne notranje zadeve, kot so denimo izdajanje osebnih dokumentov in vozniških dovoljenj ter prijava ali odjava začasnega bivališča. V prostorih na Linhartovi med tem izvajajo vse naloge z področja okolja in prostora, kmetijstva, premoženskih pravnih zadev, izvajanja overitve, izdajajo digitalna potrditla ter dopolnitve vlog. Kljub trenutnemu zaprtju galerij in muzejev pa veliko organizacij in društev poskrbi, da si lahko zanimiva umetniška dela ogledate tudi na spletu. Eno od društev je tudi Divan, društvo za kulturo in umetnost, ki ima svoje prostore v Trnovem. Letos pa obeležuje 10 let svojega delovanja. Na Facebook strani društva si tako lahko ogledate predstavitve, nato pa še posnetek razstave Izgubljeni raj uveljavljenega slikarja Arkana al-Navasa. To je zaenkrat vse, gledamo se v drugem delu popoldanskih novic. Dobrodošli nazaj v oddaji o nepremičninah. Z mano še vedno Tomas Krel. Razvila sva debato o izbiri posrednika. Kako naročnik, prodajalec, lastnik, kupec, najemnik, najmodajalec lahko in zmore izbrati ta pravega posrednika, posrednika, s katerim lahko vzpostavi prijeten, zaupanja vreden odnos, ki ga bo pripeljal do želenega cilja. Ja, kot smo že prej zaključili v prvem delu, smo rekli, da prvo, kar je, da mora posrednik imeti licenco za nepremičninskega posrednika. Ta licenca je vidna na spletni strani Ministrstva za okolje in prostor, kjer je seznam vseh teh posrednikov, tako da je to lahko najdete. Se pa lahko tudi identificira z izkaznico. Potem smo pa tudi mi na gospodarski zbornici razmišljali, kako izločiti kljub temu, da ima v Sloveniji nekaj tisoč, 2100 posrednikov licenco, ne, kako izločiti tudi najboljše. In pred kar nekaj leti je bil sprejet kodeks dobrih poslovnih odnosov in kar nekaj agencij, mislim, da jih je med 100 in 200 nekje podpisnikov tega kodeksa. Izjavili, da spoštujejo kodeks. Tako, ki so izjavili, da spoštujejo kodeks. Seveda, ta izjava je samo izjava, da ga spoštuješ. Se pravi, se tudi najdejo med temi agenti neki, ki pa to zlorabljajo. Ne? In smo zdaj, je bil narejen še ena nova nadgradnja tega, je bil pa certifikat, zaupanja vredna zaupanja nepremičninska družba. Tako, tako. No, tukaj pa pri tem certifikatu pa zbornica dobro pregleda delovanje te agencije, ki pridobi ta certifikat, dejansko mora izpolnjevati zelo stroge pogoje, da ta certifikat pridobi. In tukaj, ko se bodo ljudje odločali, če se bodo izbrali, se pravimo, posrednika z licenco, potem podpisnika kodeksa in tretje, da ima da se pravi, da poseduje še certifikat za upanja vredna agencija, potem je že na dobri poti, da sodeluje z dobrim posrednikom. Ampak to so te formalna zadoščenja, se pravi, zavarovanje odgovornosti, mora imeti že po zakonu, nam poklic oziroma dejavnost regulira že sam zakon. In ena od reči je zavarovanje, licenca, seveda, neki primerni prostori, primerna registracija podjetja. To so tiste, ki jih zakon nalaga. Izjava, spoštujem kodeks, je izjava, ki ni sankcionirana, ampak je že neka na neki dobri poti si ali pa moraš imeti poštene namene, da rečeš, bom spoštoval. Potem pa je ta certifikat, kjer pa je sama zbornica svojim članom, sama sebi pravzaprav dodelila neki višji nivo poslovanja, ampak to so vse formalnosti. Toliko pa toliko izobraževanja, toliko pa toliko let delovanja tudi na trgu. Ne? Neka čist nova nepremičninska družba tega certifikata niti ne more pridobiti. Ampak odnos med lastnikom nepremičnine, stranko in posrednikom je pa tisto oseben odnos. Na kaj ne pa tukaj potrošnik pazi, kako naj se loti,
kaj ne preveri, poleg teh formalnih kljukic, ki jih mora zadostiti že po samem zakonu ali pa po drugih nadstandardih? Glejte, se ponavadi mi dobimo neko priporočilo od nekega prijatelja, znanca, ki je že se srečal s prodajo in je bil, na primer, zadovoljen z nekim posrednikom. To je sigurno najboljša reklama oziroma najboljše priporočilo, če ti nekdo to priporoča, da je bil zadovoljen. Ne? Tako da, potem pa tudi sam pogovor, se je, zmeraj treba paziti, kako posrednik pristopi tudi do nekega naročitelja. Če se mu nekaj ves čas mudi, če je to oseben odnosno, kako se loti, kako pregleda nepremičnino, ali je strokovno pogledal, res težko je nekemu laiku to razložiti, ampak dejansko. Kemija, rečeva kemija. Kemija, no, tako, pa izkušnje. Ja. Tako, izkušnje pa definitivno. Ja. Ne? Posredniki, kateremu prodajalec reče, jaz je pa rad tok pa tok dobil. S hišo je vse v redu. Ne, nič kolikrat sem doživela na terenu. Kaj pa vi to komplicirate? Tega mi pa Beni še rekel. Kaj pa ste vi tok tečni? Ja, sem tečna, ker želim, da sem tečna danes, ko bova dobila kupca. Mora pa to ba prijazni, samo kljukce delati. Danes sem tečna. Se pravi, tečen posrednik ni nujno slab posrednik. Ne. Natančen posrednik, to meni tečana. Sigurno, ker ogromno posrednikov na trgu pride samo, da čim predobi nepremičnino prodajo in si pač polne bazo svojih nepremičnin. Problemi pa nastanejo, ko pride kupec. Takrat, ko se začnejo zbirati dokumenti, ko se ugotovi, da kaj ni v redu. A ni najlepš to, ko pride kupec, pa se lahko se papirje da na mizo, se reče, ta nepremičnina je brez vseh BP. Takrat kupec se odloča samo na kupo nepremičnine, se ne ukvarja s svojimi strahovi, kaj bo, če bo, tukaj pa ne zaupam, vključati moram odvetnika, projektanta, ne vem koga vse. Ko dobi odgovore, seveda nimamo nič proti, da vključijo svoje odvetnike, da preverijo, ampak ne da z nekim strahom kupuje, da tekmuje s papiri, s prodajalcem, s ceno, s posrednikom, ampak pride na poslano, zato da pa se postele, pa je dober posrednik pomemben že takrat, ko prevzame nepremičnino v prodajo. Ne? In spet smo prišli na temo, da mora tudi kupec zaupati nepremičninski agenciji oziroma posredniku. Ker, ja. Ker dejansko kupci dajo svoje življenjske prihranke v nakup ene nepremičnine. In to so življenjske odločitve in tukaj ne sme biti nič narobe. In če že kupec ne zaupa posredniku, potem bo že pri ceni, če pa kupec zaupa, potem bo pa tudi cena na koncu realizirana, sigurno poštena oziroma dobra. In če je takih kupcev več, med njimi lahko celo vzpostavi konkurenca, o čemer v oddaji, ko bova govorila o kako nastaviti ceno, tako da tole bova preskočila tale odgovor, sva prišla pa do enega nenavadnega pojava ali pa težko razumljivega pojava, kako lahko kupec in prodajalec, ki sta na nasprotnih bregovih, pregovor na nasprotnih bregovih, en bi račim več iztržil, drug čim manj dal, vmes je posrednik in ali obstaja sploh situacija, je odgovor da, ampak kako je možno, da sta oba zadovoljna s posrednikom? Sigur. Da deluje, pardon, posrednik za oba. Ja. Ne? Da mu oba zaupa. Glejte, sigurno je cilj vsakega prodajalca, da najboljše proda, pa vsakega kupca, da najcenejš kup. Ampak na koncu prevlada varnost. To je največ, kar je pomemben. Pri nepremičnini so tako pomembne samo tri stvari. Lokacija, lokacija in lokacija. Se pravi, če je kupcu všeč lokacija, če mu je všeč tisto stanovanje, ki ga kupuje oziroma nepremičnina, hiša, potem mogoče pa da ve, da varno kupuje, mu ne bo težko dati mogoče še kakšen evro več za to nepremičnino in tudi pošteno plačati posrednika. Najhujš, kar se lahko zgodi, da nekaj nekdo kup po ceni, potem pa to ni vse tako, kot mora biti, da se začne soočati s problemi. Te probleme in te napake se lahko bistveno dražijo od 2-4%, več kot 4%, pa tako ni plačila za posredovanje in to je tudi ena od zakonskih omejitev, kjer jih se moramo pač posredniki držati. Ne? Tukaj moramo vedeti, no, da dejansko na trgu mi se soočamo s problemi, ko ljudje, ko kupci pridejo brez posrednika, prodajalci prodajo brez posrednika in potem nastopijo težave.
In pridejo k nam rešvat. In potem pridejo k nam rešvat, ni tega velik, da bi rekel, to je pa vsak ta drug, ampak to je vsak ta 10-20. Ampak, kje piše, da jaz, ko se bom odločil za prodajo, ne bom tisto 20? Uh-huh. To so te težave, ne? Ampak tukaj so pa težave velike. Tukaj se danes lahko kupi nepremičnino, ki nima dokumentov, ki enostavno sploh ni možna bivanja. Imamo primer, na hitrico lahko povem, je šel kupati novogradnjo v tretji podaljšani gradbeni fazi, izdelal to novogradnjo, je hotel se vseliti, so rekli hišna številka, ni mogel dobiti hišne številke, ker hiša ni bila narejena v skladu z gradbenim dovoljenjem. To more posrednik preverjati, on more zahtevati. Če pa kupuješ na trgu brez posrednika, pa nisi seznanjen z vsemi pastmi in se to lahko zgodi. In danes človek s kreditom 300 tisoč evrov stoji in čaka na upravni enoti, a se ga bodo usmiljene, da bomo jo dali hišno številko. Hišno številko, ali ne? Pa mu jo ne dajo. Tomas, hvala lepa. S tem upam, da ste gledalci dobili nekaj odgovorov, kadarkoli seveda lahko pokličete ali pišete na televizijo. Vkolikor bo vprašanje še kakršnokoli v zvezi z ali nepremičninami nasploh, ali kako zbrati posrednika ali posrednik, oziroma nepremičninska družba, podpisnica kodeksa, članica združenja pri gospodarski zbornici ali imetnica certifikata za upanja vredna nepremičninska družba. Danes pa upam, da sva odgovorila na vsaj nekaj vprašanj in s tem bova zaključila današnjo oddajo. Silnje. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Lepo pozdravljeni. Zakaj si ne bi privoščili potovanja na drugo stran sveta, kar iz domačega kavča?
Mestna knjižnica Ljubljana danes ob 19. uri pripravlja potopisno predavanje z naslovom Argentina in Čile, ki ga bo vodil Zoran Furman. Odpotovali bomo v Buenos Aires, na skrajni jug kontinenta v Ušvajo in obiskali številne nacionalne parke, ki so menda najlepši na svetu. Nato bomo skočili še v Čile, do glavnega mesta Santiago, za konec poti pa še v puščavo Atakama. Dogodek si lahko ogledate preko spleta na Facebook profilu Mestne knjižnice Ljubljana. Letos lahko svoje najbližje obdarujete na prav poseben način. Mestni muzej Ljubljana pripravlja drugačen in zelo izviren način obdarovanja. Svoja vrata je nedavno odprla spletna trgovina Mestnega muzeja, ki je namenjena vsem ljubiteljem umetnosti, kulture in bogate zgodovine Ljubljane. Decembrskemu času primerno trgovina ponuja pakete z izbranimi izdelki v darilni embalaži, ki vam jih pošljajo domov ali pa naslov vašega obdarovanca. V paketih so različne kombinacije izbranih izdelkov domačih in tujih umetnikov, z njimi pa se skušajo čim bolj približati različnim okusom, zanimanjem in življenjskim slogom. Če želite s pošiljko kulture presenetiti koga od svojih bližnjih, poslovne partnere ali druge, vam pomembne osebe in darilo dodati svojo osebno voščilo, bodo slednje za vas v muzeju napisali na roko. Hvala, ker ste bili z mano v popodanskih novicah. Vračamo se nazaj v oddajo Nepremičnine in se gledamo. Dobrodošli nazaj v oddaji Nepremičnine. Montažne hiše in trajnostne gradnje so še kako popularne te dni. In kdo so naši veliki eksperti v temu, kdo drugi kot naši prijatelji iz podjetja Lumar, ki gradijo visoko priznane in kakovostne montažne in trajnostne gradnje. Z nami pa seveda ekspert za vse, kar se tiče podjetja Lumar, Gašper Fistravec. Gašper, pozdravljen. Lepo zdrav, zdravo. Kako je kaj te dni? Je veliko povpraševanja, ljudje imajo morda malo več časa preživeti doma za računalniki, se lahko bolje pozanimajo. Vaša spletna stran je zelo informativna. Ste morda zabeležili kaj več obiskov, dobili kaj več povpraševanj? Ja, jaz moram reči, da ta korona kriza, no, če se lahko tako izrazim, je pozitivno celo vplivala na naše podjetje. Zdaj vemo, da ljudje so doma, imajo več časa, brskajo, berejo po internetu, pozna se in na količini popraševanj in potem posledično tudi na količini nekih podpisanih pogodb ali pa realizacij potem za strani kupca pa potem medsebojnega sodelovanja. No. So ljudje delajo ogromno, ne? Dela nikoli ne zmanjka, sploh v gradbeništvu. In ali ljudje dosti sprašujejo, so seznanjeni s tem, kaj je to trajnostna gradnja, ali jim je treba to še kaj razložiti? To je gradnja, ne, ki je zelo ekološko in naravno prijazna načeloma. Tako, v bistvu ta naš koncept, bom rekel zero emission living, predstavljamo najlažje s pomočjo naše zorčne hiše, se pravi, omogočamo našim potencialnim kupcom ogled zorčne hiše, kar pomeni, da si lahko na licu mesta pogleda detajle, montažne gradnje, detajle podjetja Lumar, skupaj potem pretehtamo neke možnosti, ne vem, kakih dodatkov, se pravi, ne vem, povečava okn, dodatna sanitarna oprema, ne, in na osnovi tega potem tudi pregledamo njihove želje. Se pravi, ali je to koncept neke čisto skoraj nič energijske hiše, se pravi, ali gremo v ta zero emission living standard, pomeni, da, ne vem, primer spet zorčne hiše, gradili smo objekt za ravno streho, da smo vrnili to neko zeleno površino, smo recimo tudi na ravni strehi potem dodali to zeleno površino nazaj. Ne. Se pravi, druge posebnosti so potem samo recimo bivalno ugodje, kar pomeni, da dodamo dovolj steklenih površin, da dodamo, ne vem, prezračevanje, se pravi dovod zraka, ne, zagotovimo, potem, da so vgrajeni znotraj konstrukcije naravni materiali, se pravi, to so vsi neki vidiki ali pa vse neke točke, ki jih upoštevamo pri gradnji aktivne oziroma skoraj nič energijske hiše. In vaš glavni gradbeni material tukaj je les. Kakšen les se pa uporablja? Kakšen les uporablja podjetje Lumar pri razvoju in gradnji svojih hiš? Ja, v bistvu res je, tu gre za leseno gradnjo, se pravi montažne hiše, načeloma osnova, bom rekel, pri nas je kamena volna kot fasadna izolacija.
Pomeni, imamo pri tej naši osnovni standardni steni nekje oziroma 30 cm fasadne izolacije, kar pomeni, da dosežemo ob neki optimalni umestitvi hiše, se pravi, da imamo te dnevne prostore obrnjene proti jugu, da dosežemo to subvencijo oziroma višino ekosklada, se pravi, da ekosklad lahko počrpamo. Normalno pa je, da ta fasada oziroma ta konstrukcija mora na nečem stati. Ne? Zato pa uporabljamo potem ta dolžinski, v bistvu lepljen smrekov les kot osnova. Kako pa je z ekoskladom, to lahko vi pomagate stranki, da pridete do standardov, ki bodo zadostovali, da dobimo še kaj nazaj iz ekosklada? Absolutno. Smo specialisti na vseh področjih, bom rekel že v prvem koraku, ko se dobimo z stranko na nekem sestanku, ko določimo umestitev hiše, potem to konstrukcijo, se pravi neko izolacijo fasadno, določimo neki število, predvideno število ljudi, ki bo živelo v hiši, izračunamo tudi preko PHPP preračuna višino subvencije za ekosklad. In ta subvencija je, bom rekel, skoraj da do evra natančno preračunana. Teda tu so za to pripravo prve ponudbe že stoji en kup ljudi od arhitekta do urbanista in pa tega sodelavca, ki pripravlja subvencijo ekosklada, da drži, se pravi, da stranka ve, pred podpisom pogodbe, kakve vsote bo deležena potem se strani ekosklada oziroma koliko denarja bo pridobila nazaj od investicije. Tako. Za izolacijo si pa rekel, da v glavnem uporabljate kameno volno, pa smrekov les za stene. Se lahko tudi tukaj stranka odloča za kakšne druge materiale ali so te materiali že tako najbolj optimalni in cenovno ugodni, da se v bistvu menjave zares ne izplačajo? Ja, če govorimo o skoraj nič energijski hiši, je nekak vgradnja te kamene volne, pa potem pridobljena subvencija ekosklada neka najbolj realna ali pa optimalna rešitev. Možnost je potem, da stopimo en korak nazaj, se pravi, da gremo, vzamemo neopor kot fasadno izolacijo, kar pomeni nekaj nižji ekosklad, se pravi subvencijo. Res, da je tudi vložek nekaj nižji, ampak potem, ko pogledamo overall, če lahko tak rečem, pridemo nekje na isto raven. Ne? Imamo spet potem en update možen z celulozo, ampak tukaj je pa potem vložek toliko višji, da ga ekosklad kljub višji subvencije ne pokrije. Ne? Ali pa potem nek najdražji, če lahko tak rečem, element je pa križno lepljen les, se pravi KLH varianta, ki pa ga, bom rekel, v zadnjem času sicer izdelujemo, ampak je procent nekoliko manjši. Še vedno je glavnina, lahko rečem tam 90% ali pa dobri 90% se odloča potem za ta za kameno volno. No. Tako ne, saj so že optimizirani procesi tako rekoč, ne, vi se že kar nekaj let ukvarjate s tem in če kdo ve, kaj je najbolje, bo to vedelo podjetje Lumar. Mene pa zdaj še zanima, koliko se pa jaz lahko zdaj še igram z načrtom hišnim, se lahko še kje kaj doštuka, dogradi kasneje in ali to vpliva potem na ekosklad in na seveda na to, bo hiša še vedno trajnostna, ne? Če jaz kupim najprej A blok hiše in potem rečem, a bi lahko zdaj še dogradili kaj, je to možno? Ja, to je čisto standardni postopek pri načrtovanju tega idejnega izrisa. Največkrat vzamemo kot neko osnovo, nek naš tipski tloris, se pravi, vse dogovorimo stranko, ne vem, določimo kvadraturo, višino, ali bo to mansarda, nadstropje, pritlična hiša. Potem pa v resnici je zelo malo hiš prodanih res tipskih. Ne, vsak ima neke svoje zahteve, ali se vhod recimo prilagodi iz severa na, ne vem, vzhod, ker imamo tam dostop iz ceste, ali se potem dodajo kakšna okna, poveča sobe, pomanjša sobe, kakšni sanitarni elementi dodajo, ne vem, na mesto otroške sobe, garderobna soba, ker ima samo enega otroka. Tako da te spremembe so, bom rekel, v fazi načrtovanja čisto normalne in te spremembe tudi upoštevamo potem pri pridobiti subvencije za ekosklad. Se pravi, bistveno pa ne vplivajo na to višino subvencije. Kaj pa kleti? Ne? Kleti ne morejo biti montažne, ne? Treba jih je izkopati. Se večina strank odloča za podkletene hiše ali je zdaj v bistvu kleti na nek način že ne rabimo več, so dovolj gradbena temelja
In ali nam to kaj spremeni pri trajnosti, ne, kleti je težko ogrevati? V bistvu tako, zdaj pri kleti je čisto stvar kupca, ne? Ali je želja klet ali ne. Ne? Spet naša praksa je, da se kupci ne odločajo več za izvedbo kleti. Prvi in največji razlog je, da so gradbena dela, se pravi izkop, izdelava kleti, ne vem, za neko 130-140 kvadratno hišo, bo v primerjavi za temeljno ploščo, govorimo o vložku krat 2,5 pa krat 3. Teda se potem raje odločajo za temeljno ploščo, potem zraven hiše mogoče dodajo kakšno večjo lopo ali pa potem carport, se pravi nadstrešek z neko lopo, pa potem tja shranijo kakšne kosilnice, smuči, orodje. Je pa spet posebnost, ja, pri montažni gradnji oziroma skoraj nič energijski hiši, da če želimo uveljavljati spet sredstva ekosklada, potem neposrednega preboja, se pravi, da bi mi iz kleti dostopali v hišo, ne sme biti. No. Se pravim, to so neke direktive, smernice, ki jih upoštevamo, to stranke pri načrtovanju tudi upozorimo, ampak smo do zdaj vedno našli neko skupno besedo, no, pa te zadeve potem uredili, da smo bili vsi zadovoljni. Tako, ne. Stranka je pa na koncu vedno kralj. Kaj ne? Da lahko le dobi to, kar si lahko privošči. Gregor, najlepša hvala za vse tvoje odgovore. Midva se gledava zopet v naslednji oddaji, ko se bomo pa dotaknili še kakšne druge teme, na primer gradbenih dovoljenj. Hvala tudi vam, lep dan. Enako, se gledamo. Za vse in gremo takoj naprej na aktualne novice, ki je bojda se nam malce mudi. Rok, izvoli. Ja, živjo, lep pozdrav. Dve aktualni novički imam za vas. Prva prihaja iz dežele našega mesta, druga pa iz dežele Butalcev.